vidimo nekje že razliko med ženskimi in moškimi, da so tukaj pravzaprav ženske precej na boljšem, polovica moških je čezmerno hranjenih, od tega je približno petina debelih in v teh letih se delež debelih celo povečuje. Zdaj, seveda pri otrocih oziroma mladini k sreči po letu 2010 oziroma 2011 beležimo negativni trend, tako da upamo, da bo čez nekaj let se to odrazilo tudi na odrasli populaciji, ker vemo, da nekje 3/4 debelih otrok ostane debelih odraslih. Zdaj, zanimivo je seveda tudi to, da je med moškimi tudi več prisotnih drugih dejavnikov, ne samo čezmerna telesna teža, ampak tudi drugi dejavniki tveganja, ki si seveda delijo skupaj z diabetesom ali pa z drugimi boleznimi, kot so recimo visok krvni tlak, visok krvni sladkor in pa seveda motena vsebnost maščob v krvi.